Tako je, spoštovane vsi odhodnje. Vdore sem padl iz čistem samega razloga, ker sem zadnji potomec Pavla Konavarja, no, poštiga svojega podrobnik skupaj, ne, pa podrobnisti je skoraj isto področje dela, biografija. Bil sem veliko z njim tudi v njegovi starosti in seveda jasno, jaz sem bil tretji po vrsti, ne. In nazadne je seveda vse arhiv tudi prišel v moje roke, odnosno sem zavestno se tega lotil. Drugi bratje niso imeli za to toliko smisla, bolj tehnična inteligenca, ne. Pa pomrli so vrlalo tvarka, se da mi sreči uprla letarski. Hvala predvsem za tole vabilo, ne. Jaz sem tukaj nezgodovinar. Kolegi iz fakultete spomnijo kar precej stikov bolj na športnem področju, dječakom in drugimi. Zdaj, seveda, ko pa se začenjaš, tako se pa vse škod dobrojnega rehiva, tako se viš, da ti imaš kaj manjka, to je bilo manjka predvsem to, torej celoten pregled nad gradivom, to niso samo dnevniki, 51 dnevnikov je, napisal sem svoj tekst, ko bo potem dneje mogoče objavljen, da je to več tisoč strani, ampak to sem sam tako približno zračunal, ker posamezni dnevnik ima skoraj 100 strani. To so taki zvezki, šolski zvezki brez črt, ilustrirani podrobnosti, tudi je svoj razstavo določene tudi okolične, v katerih je prišlo do tega. Razdelil sem tale referat na tri dele pred vojno, med obema vojnama in po vojni. Živo je 99 let, v 99 let je umrlo. Spremljali smo ga tako lepo do konca, povedemo dimence, prej pa nič. Prej bilo pa vse v najlepšem redu. Ja, tema po vrsti. Jaz sem vam že razpovoril, tudi tudi, ne. Tako, kdo je bil? No, bil je izredno delom, bil je drugač učitelj, ne. Ljubljanskega učiteljišča, smo še v tem govoril, na trenu, ne, da ne mišli, da. Ne, ni pol trenu. Da, vse vredo. Bil je član Drenovcev, tudi na tem učiteljišču, ljubljansko učiteljišče je moralo biti izjemno kvalitetno. To omenja tudi posamezne njegove profesorje. Jaz se seveda pri tem še učim, ne, in bi moral v šolski muzej pogledati, kako je s tem učiteljičem, ali je nekje njegovo ime gotovo je in poleg tega seveda njegovi sošolci. Sošolci je začel približno 1906. leta 7. hodil samostojno do 5. 6. leta, je pa hodil s svojim bratom Jožetom. In potem je nastala ta neformalna skupina Drenovcev, ki so v prvi slovenski alpinisti poskušali jamari. Iz tega se je potem razvila posebna skupina inženirska, dva od teh Mihter, Ivan Mihter in on sta šla leta 17 v prvi kondiciji 15. leta najprej na Tržaški kras in potem pa na Trnovski gost. Sedaj to so bile zveze, določene zveze. Brez teh zvez on ne bi prišel sem gor in se pravzaprav vendar rešil tako imenovane dolgočasne stražarske službe. Bil je v Manhtrenku v Milincu dve leti in tam se je dolgočasno sveda imel je pa na Dunaju za učenko. To se je slučajno tako zgodilo, 14 leta je študiral na Dunaju, najprej učiteljsko akademijo, eno leto, hkrati je, da ne vem, v 25 ali 26 uri na dan našel še čas, da je šel na filozofsko fakulteto in tam kot izredni študent poslušal predavanje iz biografije, oziroma iz fizične biografije in seveda se je ogromno obogatil. In na nekem večernem tečaju je srečal tečaju slovenščine za
za mlade Slovence, oziroma Slovenke na Dunaju, srečal na domestu pod svojega prijatelja, ki je zbodil, ne, k sreče zbodil, svojo bodočo ženo. In potem po dveh letih martrenka sta se dogovorila s pismi, ki jih imam še vedno pri sebi in pravzaprav dolgo časa nisem vedel, kaj bi njim početi. Vse mi so po ta trebcev še zmeri ne bil. Ampak mislim, da ta pisma nekaj, torej vsebujejo zelo dragocene podatke, mogoče bolj osebne, seveda nič intimnosti ali podobnega, tega ne, stenografirala sta oba, tako da sta si tudi stenografsko dopisovala, vendar tega pa, tega dosega pa jaz nimam. Torej, nekaj tega je v nemščini, pa v slovenščini, sem bral, tako. No in potem, skratka, poročila sta se 7. januarja 2017, jaz kot otrok, tega pravzaprav nisem, mislim otrok. Jasno, seveda, njegov potomec, dolgo časa se nisem zavedel. Zdaj, ob iskanju, ob zbiranju teh podatkov, sem prišel, sem odkril marsikaj. No, hvala predvsem za pobudo dr. Čečeve, da, da poskušam to tukaj predstaviti. Seveda, glavni motiv je pa knjiga, ki sem jo pač napisal in izdal pri mladinski knjigi letošnjega marca, pa bo ponavljal Sveti Gor. Kot vidite, tudi ste mu lahko prebrali, da je bil predmetni učitelj, veliko priznanje, dobil najrazličnejše častne člane Gorpadol, in prevodil preminski in poljudno znanstveni pisatelj, o tem sem napisal članek v Proteksu, o njegovom poljudnem znanstveni, ampak izbiri je bil malo škorbar, on je imel v bistvu samo eno leto fakultete, zapravo uradno, uradno ni bil profesor, formalno pa zelo neformalno pa je ljubitno. Več pa profesor. No, potem je predvojni skaut, astronom, o cepničkem jezeru bomo še govorili. Nisem mogel se prešteti, koliko je bilo izletov taborov in smučarskih tečajev. Veliko, to seveda ni zgodovina, ne? A nekaj vrste zgodovina pa tudi je. Mogoče bo nekoč prišlo do tega. Zdaj bomo, verjetno bomo to še obdelovali. Knjige in tako dalje, člankov je skoraj 700. Skoraj prvi del je toliko. Prvenec in uspešnica je nastala takoj po prvi svetovni vojni iz velike želje se izpovedati. On je bil izrazito ekstrovertni človek, ki je znal se o tem, o teh stvari govoriti in pa pisati. No, moram reči, da pri Drenovci so imeli v bistvu to srečo, da je bil on pismen. Brat Jože je fotografiral, pa Brinšek, ne, Brinšek je sploh znameniti človek, pa Vrko Navar je pa znal pisati. In je zato objavil Blegar, Cajtung, skratka, mislim, v slovenskom narodu nekaj dosti, slovenski časopisi niso pa dali kakšnega velikega interesa. Skratka, od 1910 do 1913 je objavil precej člankov o delovanju, o raziskavah na dolinskem krasu. To je čista inovacija. To društvo, ki ga je ustanovil baron Švarc, z vsaj pol, no, mogočeno tretjino nemško govorečih članov, je potem povabilo Drenovce v svoje vrste, to se pravi blizu, da stari pa to mladi, ne. In ta mladi so bili jedini, ki so lahko raziskovali. In z željo, z namenom, da pomagajo tudi prebivalstvu v Dolenjskem, o poplavah, da se skrajša priprav poplave na Radenskem polju, na nekaj kraških polnih, seveda šli so tudi. Vse življenje je vedno pisal dnevnike. Te dnevniki, če jih tako bežno preletiš, so v glavnem narava, izleti in tako dalje, sveč zrak, vzgoja in podobno. Vendar jaz sem veliko v tem vendar našel še druge elemente, ki so pravzaprav humanistični,
elementi, ki so narodnostno, kjer izražajo narodnostno zavednost njegovo, potem obdobje pred prvo svetovno vojno in po njej, potem obdobje skautizma med obema vojnama, po drugi svetovni vojni pravzaprav ni več takih zanimivosti, ne. To je pač bližji čas, ki nas mogoče malo manj zanima. Ampak tukaj, seveda, predvsem problem spopada te športne inteligence mlade z takratnim slovenskim planinstvom, ki je bilo konzervativno. Potem je dihal nos nad nemškimi ostanki, bomo o tem še govorili. No, sem že omenil, da je bilo to 51, približno 51 dnevnikov, koliko strani je vprašanje. Nekaj jih manjka med obema vojnama ni. Med prvo svetovno vojno je napisal tri dnevnike, ki jih štejem jaz pod številko 6, iz fronte. Ne? Ta material še ni skoriščen. Delamo v nemčini, delamo v slovenščini. Tukaj v muzeju novejše zgodovine, Rusko Štepec, ima originale in jaz sem to samo izročil, ker edino primerno. Med obema, med drugo vojno seveda ni pisal, je pa objavljal. In to smo mu malo zamerili. Objavljal je pa s tem namenom, da svojemu ubogemu ljudstvu mi ponudi nekaj hrane, duševne hrane, astronomske, pred tem oglavnem, da se ni do drugega. Torej, sporočilna vrednost je taka, kot jo pač lahko posameznik, strokovnjak, recimo za določeno področje, recimo konkretno za pedagogijo, za vzgojitelj, za vzgojo, oceni ali pa nek drug naravoslovec, kot sem jaz, recimo takle en dnevnik med 20 in 26 letom, ki ima lepo obliko in še razmeroma dobrem stanju. Dnevniki so kombinacija teksta in list v svinčniku, ker je bil tudi, pozapravo imel talent risarski, zelo dober, ampak on seveda nimal možnosti razvijati teh svojih talentov, jih je bilo povedi konec. Zato seveda vstavno realno se zmeni, ko se ima, kar ni dobro. Takole je stvari narisal, da če bi bili večji, da je bi se lahko postavili v nekam v isto perspektivo in ugotovila so tukaj nastale kakšne spremembe. No? Zato so te slike malo premalo natančne. No, seveda so generalizirane. Urakom Škocijanem bo neštetokrat pravzaprav bil pravi kronist dogodkov v naravi. Ne bi šel tu v te podrobnosti, ker je to bolj opis tistega stanja, svetlobe in sence, vodnega stanja in tako dalje, ali pa naprimer o ptičih na cerkniškem jezeru. Torej, bil je osebno radoveden, izjemno sposoben opazovanja. Moje pokvarjeno oko je takole gledal od čerce, ne, in nihče od čerce ni videl, koga gleda. Eno oko je zato seveda bilo prihranjena fronta. Hitro opisovanje, hitro skriciranje, jeziki in tako dalje. To so slike, ki se bodo deloma še ponovile, bolj so drenovci na levi strani, potem sta tukaj v prvi svetovni vojni Ivan Mihar in on, umazana spodaj do kolen, ker sta bila v jamah, ne? Spodaj so pa iz časov meščanske šole, tam na levo skautov, to bomo pa še videli. Potem so to še nadaljevanje, torej razni teh fotografij imamo zelo veliko, jaz sem rešil zdaj s skeniranjem tudi veliko njegovih lajka formata fotografij, barne slike so pa v glavnem moje. Bil je tudi naravoslovec, torej kot sem že omenil, ki je kot srednješolski učitelj vedel in znal in vedel povedati in razlagati mnogo več kot poprečen diplomiran. Zanimam se za redenike, tako kot bi bil tudi jaz, da jaz sem s fizičnim geografijo izrazito, vendar sem le pri profesor Ilišiču še asistiral pri družbeni geografiji, tako da pravzaprav lahko rečem, da sem geograf, da sem bil morfolog, tudi sem se na fakulteti moral usmeriti tudi v vzgojo področnih učiteljev, kolega tam je v istem
dva društva učiteljev geografije. Do prve svetovne vojne, tole je bil njegov prvi zapis vzpona na Triglav, fantastična, lepopisna, fantastično lepopisje, prva ljubezen, ko je stopil na ledenik, ledenik je za njega bil Triglavski ledenik, celo življenje nekaj živega, živega, s katerim je živ in potem skoraj z njim tudi umrl, ne? Ker je tudi ledenik praktično zdaj odmah v tistem času njegovega življenja počasi zginil. No, pisalo ste videli, seveda vse se da lepo prebrati. To je tisti znamen, zdaj gre na konkretne stvari, spor gre na Slovenskim planinskim društvom, on je takole napisal. Nekje je to objavljeno, jaz že žal nisem uspel to zdaj kaj ugotoviti, ne, torej treba iti v arhiv, pa da je kakšno knjižnico, pogocetno in videti, a je to mogoče nekje objavljeno v enem od slovenskih časopisov, zgodnih predvojnih, z podpisom Tren, ne pa Pavel Konarov. Tako je nekdo pač ugotovil, geolog Dušan Novak je bil prvi, ki se je bil tudi bibliografije. In tukaj se norčuje, krave so šle iz planin, ne sledo. In Slovensko planinsko društvo takrat Grenu, Trenovcem, ni hotelo, odločilo se, da po zimi ne bo dali ključe. In on dokazuje tukaj, da je to neumnost. Bil je naravno zelo zaveden in tukaj navajam nekaj takih opask, recimo iz leta 1905 v polkograjskih Dolomitih podrli, torej nekje je stala neka koča Slovenske plinske društva in pravi, podrli so jo skoraj gotovo nemški kulturonosci. Potem sem že v tej narodnostno ozaveščenosti te inteligence izgovoril, ali pa naprimer 1905, ko je na Cojcovi koči uskliknil, predno so šli noter, če se ne motim v kočo, se ne smem da iz te nemške koče ne vrže kak po germanjem Slovanju. Ali pa naprimer na Golici, ko so prehiteli oskrbnico nemške koče, da je na planini slišal, da vlada v nemški koči drugačen red. Zdaj moram pohiteti. Zanimivo, to sem se zdaj našel pred kratkim, ko sem to dokončval, zapis o teh tragičnih dogodkih v, mislim, je bilo septembra, ne? Septembra 1908. Ko so streljali nemški oziroma avstrijski vojaki na neke vrste demonstrante v Ljubljani, torej in ubili Adamiča in Lundra. In potem, kako gledo v kamniške hribe in s hiš kamniških Slovencov visi črne zastave, ki so nam vzbudile gnev do naših zatiralcev. Jaz se tega nisem zavedal. Konc koncev je on živel v Avstriji, ne? Vlado nemško, nemščino logično se je predeloma je bila prisotna tudi v šolice, ampak ta občutek, on je menda z Antonom Melikom, ki je pa 4 leta študiral na Dunaju, tudi sta hodila, mislim na enem teh njegovih potovanj, je menda demonstriral pred parlamentom, da je pa to bilo za Jugoslavijo. No, potem so tukaj podatki iz zadnjih mesecev prve svetovne vojne, bil je odpuščen marca in takoj je šel v, čakajte, nekje piše, nimam tega podatka, tukaj je takoj šel na Dunaj k svoji ženi za 3 dni, potem je prišel nazaj in je šel takoj na Šmarno goro še aprila. In z Triglava so slišali močan grom topov iz fronte, neverjetno, ne. Jaz sem to napisal, če bom prvo, potem jaz sem mogel biti drugot, ne. Torej, nekje na pjavi je bilo to. Potem v nemških imenih, tisto je imeli, tukaj je on skoraj modul, če to včeraj nisem znal rdeče poiskati.
potem je zanimivo pričevanje, ampak zelo na kratko, kar sem seveda tudi še nedelja ugotovil, da je to kratek zapis o njegovih hoji 10-dnevni v Ljubljano. Denarja je bilo toliko, da se je v eno smer pedel. Je pa res, da se je takrat vračal iz studija, ki najbrž v mesu tem letu sploh ni bil v Ljubljani, ampak da nazaj ni imel denarja. 1.7.14, ker sem nekje drugod vem za kraje, Medling, Trajskirchen, Vyslav in tako dalje, tudi celo o neki frankovski nasirmini in dopisuje 10.7. je prišel v Ljubljano med obema vojnama. Tole je tisti, to so trije dnevi, ko se je vrnil v Ljubljano, oziroma tu je šel na nek svoji ženi in potem seveda, kot sem rekel, umenil, šel že na Hribe v Poljco. En od dnevnikov, dnevniki so najrazličnejših formatov, ne, torej večinoma majhni, tu je srečal Vitenca, ki mu je pripadal o letih ruskega vjetništva, nikjer pač ni napisano, kaj je to bilo, prej, mislim, kakšni spomeni so bi to. No, pa že čas končet, ne. Potem zapiše, kako so šli v Planico, zato zgodovina športne dejavnosti, pa še neče, kje so da to zabeleženo, ne? Da so jih takrat sprejeli zgodbo in tako dalje. Potem sodelovanje celo pri razmetveni komisiji na meji med Planino in Postojno, kot Krasoslovca so lahko klicali, drugih podatkov nisem dobil. Zakaj je začel z skautizmom? Zato je bil že pred prvo svetovno vojno poslan, mislim, k avstrijskim skautom, ki so bili zelo militaristično organizirani in mu to ni bilo, ni to ugajalo. In potem 23. leta je stekal biskopa skaute pod vodstvom Brezigarja in Poljaka Kinderja, ki so se otovorili v Kamniški Bistrici. In nekaj dni bivanja tam jim je, mu je odprlo srce, ne, in takoj, čez mesec dni je že pelal na izdelju skaute in potem so na naslednji leto postal tako zvani chief scout, ne, v stari Jugoslaviji in bil tako do 41. leta. In tukaj se ni časa, da bi povedal, da je bil to zanimiv čas. Namreč, zgodovino skaut je treba še napisati. Konc koncev, žal, seveda so v glavnem pomrli ljudje. V muzeju novejše zgodovine v Mariboru se je gospa Mira Grašič s tem ukvarjala in tudi organizirala en razstavo pred kakšnimi 15 leti, kot mene to ni dosti zanimalo. Se upravičujem, jaz imam drugače lepo lepšo urejeno, pa verjetno računalnik med kulturistično. No, to so prve slike skautov. To moram povedati, da ime so si dajali seveda, ne. Moram povedati, da skautizem je njemu odprl novo obzorje. On je lahko potoval v Anglijo, v Liverpool, zma Birkenhead, če se ne motam, je bil en džembor in potem je bil na Nizozemskem, ni šel prvo na Mačarskem, na Mačarskem Bridelju, je šel na džembori in na tri skautske konference. Seveda potoval je takrat v tistem času potovanje, potovanje niso bila tako nastavne. In seveda se je seznanil tudi za angliško literaturo in glede na to sem dal nekaj slišal o tem, kako je pravzaprav šlo za vpliv nemške kulture do 50. vojne, se je pravzaprav od tega nekako odmaknil in prenesel svoj interes na angliško literaturo. Tako da je bilo pravzaprav tam, da je tudi sliša dejan bil filme. V tistem času v stari Jugoslaviji to ni bilo, je bilo to upravičljivo, da se je bila država, ki pač je bila zastavljena. Napetost vedno večja, izbruh druge svetovne vojne, po drugi svetovni vojni po osvoboditvi, piše tukaj le, potem je dobil službo na Tlačiči gimnaziji, kot srednješolski učitelj geografije, ni bil profesor, ampak srednješolski učitelj je bil, je tako rekoč se razcvetel v voditelja izletov taborišča, vodja profesorovnega društva,
taborniki, generacije, številne desetine skorstv, ki ne so šle skozi njegove roke. Potem budil se je za Cerkniško jezero, to sicer ni, v dnevnikih spred tega bilo veliko, ne? In pravzaprav Cerkniško jezero obvaroval pred zabetoniranjem. Eno, to je recimo Velika Karlovca, tu sem se spomnil, da bi kolegom vam kot zgodovinar rekel, da naravni objekti živijo svoje življenje in ta Velika Karlovca, ki jo je neskončno in ki je pravzaprav klasičen primer te vrste, ampak v svetovnem merilu, da dan še zmeri nima nobene table, nobene razlage, kajti to Karlovcu so večkrat širili za to, da bi jim spreminjali. Nazadnje se je potem pa zabetonirali, to je zapravo en večkrat tak betonski jez tam narejen. Torej, kar naprej je bila žrtev človekovih želja. To so še ilustracije. Recimo ljudi, zato mislim, da je bil v bistvu tudi humanist, ne samo naravoslovski. Bil je pa tega, še nisem napisal v tekst, pa moram, bil je v bistvu en svobodnjak. Človek, ki je seveda bil pripravljen vedno biti lojalen, ne do oblasti, ampak živ je po svoje. No, to je njegov zadnji zapis. 23. septembra, ko sem ga pelil v Kamniško Bistrico, pelil sem ga 8. pa on je najprej, on je to 23. šele, takrat se je začel propad, ne, mislim, demenca, umrl je čez pol leta. Hvala.